Path for Soil, kolobarjenje, praktične informacije. Pozdravljeni, ime mi je Saskia in delam za raziskovalno in svetovalno službo za poljedelstvo Delphi. Za zagotavljanje dobrega zdravja tal je kolobarjenje zelo pomembno. Kako to dosežemo in vse, kar spada zraven, boste izvedeli v tem videu Path for Soil. Dober kolobar lahko pomaga preprečevati bolezni in škodo na posevkih, krati pa izboljša in vzdržuje zdravje tal. Poleg zatiranja škodljivcev in bolezni ima pomembno vlogo tudi pri rodovitnosti in strukturi tal. Kolobarjenje je načrtovano zaporedje pridelave določenih poljščin na isti njivi. Vsak naslednji posevek je iz druge družine rastlin, da se zmanjša pojavnost bolezni tal in glist. Kolobar je lahko zelo preprost, ampak bolj kot je raznolik, več koristi lahko prinese, seveda pod pogojem, da si posamezni posevki sledijo v pravilnem zaporedju in razmerju. Za pripravo pravilnega kolobarja je potrebno razumeti procese, ki ga poganjajo, in slediti pravilnim korakom. Bolezni tal in gliste potrebujejo primernega gostitelja, da preživijo in se razmnožujejo. Razmnožujejo se lahko na ali v okuženi rastlini, ki je primeren gostitelj. Po žetvi lahko ostanki poljščin in mrtve rastline vsebujejo ogromne količine patogenov in glist. Z razgradnjo ostankov poljščin in rastlin bodo ostali v tleh, kar bo povečalo nivo okuženosti tal. To pomeni dodaten pritisk na naslednji posevek, lahko celo do te točke, ko predelava ni več mogoča ali ekonomsko smotrna. Ta cikel lahko prekinemo s predelavo posevka, ki ni gostitelj in ki ni dovzeten za bolezni in gliste, ki so prisotne v tleh. To izkorišča naravne dejavnike, kot je stradanje patogena ali antagonizem strani koristnih mikroorganizmov v tleh, kar pomeni, da se bo populacija patogenov in glist zmanjšala do točke, ko bodo za njih potencialno dovzetni posevki zopet lahko uspevali v istih tleh. Dobro kolobarjenje preprečuje, da bi populacije zajedavcev in bolezni dosegle gostoto, pri kateri lahko vplivajo na pridelek in kakovost, kar bi za pridelovalce pomenilo ekonomsko izgubo. Povečuje in ohranja zdravje tal in na ta način pomaga vzdrževati dobičkonosnost posevkov. Najprej je dobro kolobarjenje prilagojeno lokalnim razmeram. Razen tržnih priložnosti in vrste tal, določa kolobar tudi količina že prisotnih bolezni in škodljivcev. Ocenjevanje okuženosti tal z glistami je razmeroma preprosto in v mnogih državah to storitev opravljajo javni ali zasebni laboratoriji. Po drugi strani pa obstaja le malo takšnih metod za določene glivičnih patogenov, ki se prenašajo s tlemi, naprimer za verticili. In te analize so na voljo le v nekaterih državah. Zato je dobro kolobarjenje posebej pomembno za nadzorovanje glivičnih bolezni v tleh. Potrebno je upoštevati nabor gostiteljev bolezni v tleh in glist. Nekatere bolezni in gliste imajo razmeroma ozek nabor gostiteljev, naprimer krompirjeve ogorčice, medtem ko nekatere imajo širok spektr gostiteljev, naprimer ogorčice rodu Trichodorus. Načrt kolobarjenja je v veliki meri odvisen od posevkov in od tega, kateri bolezni ali gliste so že prisotne na njivi. Tukaj bomo naredili načrt smotrnega kolobarjenja s pomočjo podatkovne baze Best for Soil. Za primer bomo izbrali njivo s peščenimi tlemi v severni Evropi. Kolobar bo 8-leten. Glavni pridelki so krompir, čebula in korenček. Najbolj značilne bolezni in gliste v tleh za te pridelke so Verticillium dahlie, bela gniloba, fusarioza, rdeča čebulna gniloba, listna pegavost, prostoživeče gliste, žitne koreninske ogorčice in Trichodorus spp. V tem kolobarju bomo dvakrat pridelovali krompir,
Drugi posevki pa so sladkorna pesa, zelje in ozimna pšenica ter rž kot posevek za zeleno gnojenje. Splošno pravilo za pogostnost je, da se pridelek ne sme pojaviti več kot enkrat v dveh ali več letih, pri mnogih kulturah pa je potrebno daljše obdobje. V tem kolobari, na primer, je krompir glavna poljščina, ki jo zamenjamo s tremi različnimi posevki. Analiza tal in opaženja predhodnih posevkov nam povejo, da so na njivi prisotne naslednje gliste. Žitna koreninska ogorčica in glista Trichodorus spp. Pojavnost žitne koreninske ogorčice je nad škodnim pragom. Zato preverimo v podatkovni bazi Best for Soil, kjer izvemo, katere rastline, ki niso njeni gostitelji, lahko pridelujemo. Potem, ko smo dokončali naš nameravani kolobar, nam schema pove, do kakšnega obsega se lahko glista razširi na izbranem posevku in na kateri stopni bodo posevki zaradi gliste utrpeli škodo. Kot vidimo tukaj, glista Trichodorus ni vedno škodljiva, razmnožuje pa se na vseh posevkih. Zato smo se odločili, da bomo vključili rumeno žametnico, Tagetes spatula, saj sprošča snov, ki je za gliste pretilenhu smrtonosna, ko le te vstopijo v rastlino. Vidimo še eno pomankljivost našega načrta. Zaporedje ozimne pšenice in odločitev za rž, saj se žitna koreninska ogorčica močno razmnožuje na rži in zelo malo na sladkorni pesi. Še boljši izbiri kot rž sta japonski oves in poletni ječmen. Zato bomo zamenjali sladkorno peso s poletnim ječmenom, rž z japonskim ovsom in uporabili bomo žametnico za zeleno gnojenje. To je primer izboljšanega kolobarja. V tabelah s podatki Best for Soil v kolobarnju najdete še več primerov kolobarjev, kot so tipičen poljedelski kolobar v Severni Evropi, ki vključuje ozimno pšenico, krompir in zimsko oljno ogrščico. Sedaj bomo na kratko predstavili še druge vidike, ki jih je treba upoštevati pri načrtovanju kolobarja. Nekatere poljščine pridelujemo eno za drugo, zato da si med seboj dopolnjujejo svoje potrebe. Krmni pridelek stročnic, ki zadrži dušik, lahko posejemo pred posevkom, ki zahteva večjo količino dušika. Posevek z globokimi koreninami, kot je poletni ječmen, lahko sledi posevku, kot je sladkorna pesa, da izboljša strukturo tal in prepustnost vode. Posevki z globokimi koreninami lahko tudi povrnejo hranila, ki so se izprala v globlje plasti tal. Namesto, da pustite tla prazna po žetvi glavnega pridelka, lahko tudi šele 1. Oktobra posejete pokrivni posevek, ko ste vse pridelke že poželi. Pazite pa, da je treba tudi za pokrivne posevke upoštevati količine glist glede na rastline, ki so ali pa niso gostitelji. Pokrivni posevki preprečujejo izpiranje hranil, pustijo ostanek, ki ohranja delež organskih snovi, ščitijo površino tal in hranijo mrežo hranil v tleh. Pokrivni posevki tudi pospešujejo nastajanje zelo stabilnih talnih struktur, ki so lahko odporne na erozijo tekom močnega deževja in vetra. Več o pokrivnih posevkih boste izvedeli v videih Best for Soil o pokrivnih posevkih in zelenih gnojilih. Da bo kolobarjenje kar najbolj učinkovito, ga, kjer je le mogoče, uporabljajte skupaj z drugimi pristopi, kot so pokrivni posevki. Ne glede na vse, pa pomislite, katere gliste in bolezni so prisotne ali jih pričakujete in svoje kolobarjenje in izbor pokrivnih posevkov ali zelenega gnojenja prilagodite tako, da jih zmanjšate. Podatkovna baza Best for Soil vam je lahko v pomoč pri izbiri pravilnega posevka v vašem primeru načrtovanja učinkovitega kolobarjenja.